Verniki so prišli na zaplaz iz vseh koncev Dolenjske in širše. Na zaplaz smo zato prišli, kjer je to neka božja pot, to je eno, drugo pa, kjer smo verni, nekateri, kjer smo verni, držimo ta praznik. To je isto kot na Brezjah, ta je pa na zaplazu in mi smo se odločili izvač, gremo vsak let k tej maši. Vsako leto. Za ta praznik, zato, ko mi pomeni strašno veliko. Spoštovanje do vere, do Marije, do čudežev, ki dela pa take stvari. Kako bo to obeležili, recimo, današnji praznik, ga recimo v družinskem krogu ali kdo praznuje? V družinskem krogu, pa kjer smo prišli na Dolenjski zaplaz, kot Brezje. Ne. Pred par nedelje sem bil pa na Brezjah. To je tradicija Marije. In se pogosto prijeto sem, recimo? Ja, tudi včasno, drugače vse glih, kot danes, ne, danes je bolj žegna, je pa to. Razlogov, zakaj se na zaplazu vedno zbere tako veliko ljudi, je več. Prvič je to največji Marijin praznik, potem končno k temu prispeva tudi lep dan in pa avgust je mesec, ko se delajo tudi taki, kot rečemo, lepi, prosti dnevi, izleti. Marijina svetišča so pa sploh neki magnet. To je tudi priložnost za vernike, da poskrbijo za svoje dobro. Da se odpočijejo, duhovno okrepijo, nekako naužijejo nekaj novega optimizma, veselja, tistega miru, ki ga končno lahko da samo vera. Marijino življenje je lahko marsikomu vzgled, predvsem pa nas uči preprostosti. Ona je bila umetnica življenja, vsakdanjega življenja. Ni delala velikih reči, zato je lahko zapela v Magnifikatu, mogočne vrgo s prestolo in ponižal je nizke. In res ona, kot pravi sveti Hieronim, ona najponižnejša, najpreprostejša je posveda zaslužila, da je postala največja izmed ljudi v nebesih.